Pa še ena stvar me zanima, če se da forsat Endermana, da bi se teleportiral. Tu nam en kar naprej noter v graben vozi, mislim v graben, pač graben. To imamo mi eno ime za en kraj, eno področje tam. Mislim, da reče graben, čeprav je, pač pot je na, pač tja pot mimo hiše, ne, makadamska pot. Mislim, niti makadamska ni, ampak iz zemlje, navadna iz zemlje pot, no, za traktore. In gre tam mimo enega takega noter, tako malo bolj kotanje in tisti kotanji pač pravimo graben, no. In pač finta je v tem, da nazaj en tu sosed vozi noter kar naprej neki gradbeni material, mislim gradbeni material, stebri betonski so, no, se ni zdaj šuder to, pa ni dejansko gradbeni material, ampak so stebri. Zdaj ne vem, ali se je zmenil s kom, z tistim kmetom, ki ima to prek, pač njegova zemlja je, ne da ima prek, ne, pač njegova zemlja je. Ali se je zmenil, da to lahko vozi, ali pač kar tako vozi, ali kaj, to ne vem točno. Mogoče vprašal. Ker jih, ne, jih kar tako meče, lepo jih nalaga ob pot, tako bi pač dejansko bili namenjeni za tam, ampak ne vem pa, zakaj bi bili namenjeni, ne. Kaj se bo delalo z njimi? Oni zgoraj, oni, mob trap tam zgoraj, ne, je iz mossy stona. To bi mogoče mi lahko vein minali celotnega. Tam zgoraj bomo pa zdaj mi dali to, torče. Tako, vse more biti v zelenih številkah. Tako, evo ga. Pa mogoče malo bolj stran, tako da se ne bo vijal, pač. Super! To je to. Mislim, da naš mob spawner bo pa zdaj malo boljše dela, kot je prej. Vidite, tu se lahko spawnajo, pa tu se lahko spawnajo, vse ostalo se pa sploh ne morejo spawnati. Mislim, ravno obratno. Tu pa tu se ne morejo, vse pa so to ostalo se pa lahko. Teda, tudi trapdoori so odlični, sploh zaradi tega, ker lažje prijem noter. To je to. Na tak način bi zdaj mi mogli dobiti kakega Endermana, no. Upam, da. In ravno mi tisto zgoraj podret. Upam, da ne bom umrl pri tem. Moram paziti, na čem stojim. Da ne bom kje na mossy stone ostal. Ker to ne je bilo dobro. Wow, to je vse mossy stone. To pa je cobblestone slab. Okej. Ready? Ready. Wow, okej. To je ful dobro izgledalo, ni? To je ful dobro izgledalo. No. Mislim, da bom počasi mogel nehati snemati. To je cobblestone. Tako da. No, samo malo. Tako. Tako. Še to podremo. Super. Zdaj moramo pa do te vode. To bi še lahko prej naredili. Če bi se spomnil. Tako. Aha, še en blok naprej. Tako, evo ga. Če bi imeli bucket, bi to šlo malo lažje, če se ne motim jaz. Kje je zdaj center vode, ne vem. Mislim, da tu pa tu, ne, da smo imeli po dva water sourca za vsako, za vsaki trench, oziroma za vsako to pač. Tukaj je voda tekla. Tako. Evo ga. Še tule. Evo ga. Tako. Kak je zdaj situacija? To podremo. In mislim, da nam je vse podrlo dol, ne? Aha, čakaj, tisto še imamo tam. To je pa zdaj mičkeni problem. Me zanima, če bo vse podrlo. Je, kako naj to preverim, če bo vse podrlo? Vidite, kaj bomo naredili? Tako bomo naredili. Tako, tako, pa tako. Bomo dali tu stone brick. Pa podrli tega, super. Tale stone brick podrli. Šli na konec. Samo ne bo vse podrlo. To je problem. Tako moramo narediti, v dveh korakih. Tako, na stone bricku spet stojimo. Okej, cool. Še podremo tega.
Gremo sem, pa spet podremo. Evo ga, to je to. To je zdaj super. To zdaj dela. Še to vse podremo. Zdaj tu malo lažje mi je tule gor hoditi, ker imam grave pet, ne. In grave pet tudi, če dol pade, mislim, da bi mogel ohraniti inventory. Menda, čeprav tega nisem stestiral. Sploh. Zdaj ne vem, če to sploh drži. Lako da... Samo sam sebe, zdaj to lažim. Pa v bistvu to sploh ne drži. Evo ga, to je to. Uspešno smo končali operacijo. Zdaj pa samo prijemo še dol. Pa podremo tisto, kaj je ven štrelilo, da so kao dol padali in to je to. Zdaj pa, ko sem to delal, se pa zmes nekaj spomnil, ne. Da bi lahko mi uporabili eno rožico, še. Tista rožica... Ha, sorry. Zdaj sem čist... dih mi je zastal, bi s tem lahko reklo. Tista rožica v bistvu poškoduje mobe in jih spravi na pol srčka. V bistvu poison jim da, no. Poison efekt jim da. Kako imamo tukaj mi z osvetlitvijo? Nijemo osvetlitvijo dovolj, ne? Zdaj pa je. Kako mi vržemo v stran? Nič. Moss stone lahko vržemo. Tega ne imel. Tega to ne rajim. Imam ga dovolj, če ga rabo. Ampak zdaj trenutno ga pa ne rajim. Super. Ta grda stvar, ki je bila cel cajt zgore nad nami, je ni več. O, kak lepo zgleda. Ful dobro, okej. Imamo zdaj boljšo stvar. Tako. Malo bi mi to lahko malo pospravili, ne, se mi zdi. Mob drope z metalje sem noter. Tako. Pa weed tudi sem noter. Tu še imam arrow. Oak sap jim lahko vržemo v stran. To imamo tukaj. To gre sem, to gre sem, to gre sem, to gre sem, to, to, to. Pa to. Super. Mislim, da nam stvari, počasi si stvari spravljamo vred, ne. Gremo pogledati leksiko botanijo, zdaj glede te rožice. Kaj imamo vse? Orčid venka dela, venka dela, beletorn, beletorn je tiste, ne. A ne, samo beletorn jih pobije. Okej, ne. Beletorn pobije. To bi lahko imeli, to bi lahko imeli, pa bi avtomatsko pobijal, potem bi imeli pa Hopperhawk, ki bi to pobiral. To bi bila dobra stvar. To bi dansko bila dobra stvar. To bi bila kulska stvar. Clay konja, venka dela, dafumil, venka dela, dreadthorn. Aha, adult animals. To venka dela, exoflame, okej. Fallen kanade. To da regeneration, ne. Ja, okej. Hopperhawk, venka dela. Hyacidus. To je tisto, ko jim da poison. Giulia. Aha, torej to prepreči, da bi kdorkoli šel sem noter v tisto območje okoli te rožice. To spreminja kamen. To vse ostavi pri miru, da se ne morejo premikati. To brida živali. Raven Carpus postavlja bloke. To prepreči Ring of Magnetation, da bi pobral stvari. Tangleberry obdrži vse mobe v svojem območju. Tiger's Eye, vemo to, vemo kaj dela in to je to. Torej ja, lahko bi naredili, Belethorn bi lahko naredili. To je verjetno šlo. Torej da bi naredili Belethorn. Belethorn pa Hopperhawk. To je v mojem bila idealna stvar. O, še čarovnico smo dobili. Ful dobro. Kdo še zdaj tu noter? Creeper pa... Okej, še malo. To, to. To je to. To je to. Yes. Ful dobro. Nice. Kar ubi ga. Kar ubi ga. Okej. Super. Music diske dobivamo na tak način, če ne vete. To zdaj ni čisto avtomatska farma, ampak vem, da v Botaniji je en achievement, da naredite avtomatsko farmo music disko.
Ja, lepa. Lepa. Ha, opa. No. Auč. No. Lega. Ni mene. Kriperja. To? No. Lega. Pa daj, kaj če bi kriperja zadel skeleton? Groza. Celi se našpika, no! Danesko se moram pohilat. Dobili smo pa eno, pa drugo. Vete, v čem je finta? Modpack, mislim, da imam, ne modpack, resource pack imam, ne? In sicer Skyrim soundpack. In tu so muzike boljše, pa drugačne. Še imam kaki diamond, imamo, super. Gledajte zdaj to. Jukebox. Ga lahko naredimo. Celo inventory lahko imamo, mislim, inventory 5 lahko imamo. Play disk in inventory, stop playing, skip to next disk. Super, okej, to bomo naredili. Rabimo še gold, pa, no, gold, pa to, pa... vse ostalo sem porabil. Hvala, ti si pa moj. Evo ga, glih zadnji cajt sem vun potegnil. Favorite food? Redstone. Torej, kjer ga zdaj to predvaja? Verjetno tega, ne? Ja. To je pa drugi. Torej, po vrsti gre pač. Hej. Lepo, inventory 5. Hvala. Torej, kak je zdaj situacija? Skriperi, pa skeletoni. Vidim, da nobenih. Daj no, skeleton. O-o. Zakaj noben nič ne napada? Ha, zgrešil si. No? Kriper, moraš zadeti, veš? Tako? Pa tako, to se nisem prejšnji nič spomnil, ne? Da bi danes kaj skriperja vdaril? Poleg pa skeleton do kraja poškodoval. Evo ga, to je to. Kire diske smo zdaj dobili? Še enega takega? Oh, Game of Thrones, res? Nice. Haha, ful dobro. Ful dobro. Pa celo ne rabim imeti music disco v inventorju, pa vseeno špila. O, zdaj sem, ko sem vrgal lok dol, sem se spomnil, kaj bi lahko naredil, ne? Če mi, torej finta je, ne, da če strelimo Endermana, sem Enderman teleportiral, kar meni, da bi ga lahko z lokom strelili, potem se pa on teleportiral sem. To se sploh nisem spomnil, sploh. Ampak, okej, rekli smo, da bomo naredili Bellathorn, ne? Kako se zdaj to naredi? Root, red petali, pa... Pa Cyan, ne? Ja, Cyan. Ne. Bo pobral? Hopperhawk? Bo pobral, super. Vse sem bo zabil. Aha, red pa Cyan. Cyan en, red pa dva. To bi lahko mi mogoče skoraj da imeli... kakaj čest tudi spodaj. Pa imel noter shranje, noter petale. Da ne imel, da ne imel sem pa tja laufat, he? To je v mojem bilo odlično. Drugač Game of Thrones jaz sploh ne gledam, to mi je čist
Ne znani show, gledal sem prvo sezono in to je to. Ampak gledam pa, je pa zanimivo, da pa gledam, ampak knjig tudi nisem bral, da že kar tudi to povem, ne, knjig tudi nisem bral. Gledam pa en YouTube kanal, ki mi je drugač ful dober, ki pa v bistvu ful razpravlja o Game of Thrones, ne. Mislim, da se imenuje Alt-Shift-X, zdaj če koga zanima. In pač ful govori o Game of Thronesih, čisto ono... Vsako epizodo posebej je obdelal, kaj se je dogajalo, kaj se je zgodilo, ono tisto tretjo plot, vse razloži. Tako da v bistvu spomne raj gledati epizode, pa vse vem, kaj se je dogajalo, bolj ko ne, ne. Pol pa tudi razlaga vmes med sezonami, ko pa ni sezon, pa ima one teorije, ali pa kakje dodatne razlage, pa take fore in je ful zanimivo, no. Teda to precej gledam, no. Tako, pa res sem rud, smo rekli, ne. Teda zdaj Game of Thrones ne gledam, ne berem, ampak vem pa vse, kaj se dogaja. Ravno zaradi tega kanala in to mi je pač všeč, ker mi je res ono, v 10 minutah mi pove vse, kaj se je zgodilo v sezoni. Pa ne samo, kaj se je zgodilo, razloži celo, ne. Teda tudi še boljši, bolj razumem, kaj se je zgodilo v epizodi. Aha, zdaj pa nima več nobenega diska, tak da, ja. Resno root rabimo. Torej, to. To. Ki pa to kreftamo? V Petal Apothecary, okej. Tako. Pa še tu rabimo ven neke side. Tako. Bum. Vržemo to. To. Super. Veš, kaj še mu rabili? Šment, rabil še bomo še en Hopperhawk. Nisem se spomnil, no. Runov Air spet. To kar naprej kreftam. Koliko imam do teh karpetov? Dajmo še naredimo. 4. Imamo 4 stringa, super. Imamo. Imamo 4 federje, tudi 1, 2, 3, 4. Tudi imamo. Super. Rabim še pol... To. Pa 4. 1, 2, 3. Tako. Jaz bi vseeno mogoče dal to malo bolj na tiho. Tako, evo ga. Da je malo bolj umirjeno. Ne, gunpowdera ne bom porabljal za to. Mora še šli petale iskat. Wow, ena ful velika dreva se je tule pojavila. Tako. 3 rabim, ne? Kam sem jih te dal? Tukaj. Na drugo stran. Veš, kaj bomo naredili? To bomo naredili. Wow, sekira se mi je skoraj razbila. Od onega listja. Evo, on je prišel nazaj, mimo grede. Zdaj ne vem, če je to bilo v tej epizodi, ko sem rekel, ali je bilo to v prejšnji epizodi, ampak en je pelal nekaj noter v graben. En je prišel zdaj nazaj. Ok, mislim, da imamo dovolj za tote rune, da naredimo, ne? Torej, ena, dva. To je to. Aha, veš, kaj še rabimo? To še rabimo. En, dva, tri, štiri. Pa rabimo še to. Pa rabimo to. Pa naredimo še lahko enega. Kaj še en petal rabimo? To bom zdaj kar naprej sem pa tja laufal, kaj? Oh my god, to bo ful tečno. Če samo največ. Tudi ga imam kar dosti. Tako. Pa mislim, da še rabimo neka tega. Tako. Mislim, da še rabimo dva ta. Zdaj, da vidimo, če se prav spomnim. Ne. Kaj pa tak? Tudi ne. Spreader. Aha! Sploh ne rabimo golda. Pa se mi zdi, da včasih je bil v receptu gold. Ma, sem skor ziher, no. Spet sem brez hrane. Šprintam kar naprej, veš, to je finta. Tako, zdaj pa za empty hand kliknemo, pa dodamo recept, evo ga. Samo tule mu dali spreader takle, gledajte. Ki bi ga dali? Tu samo polgo ne bomo gor mogli metati.
Tako bomo naredili. Samo malo. Tako, tako. Evo ga. Lahko zdaj bindamo vse rožice. Mi sem gor. Lahko. Pa še tebe. Nehaj mi bliskat pod mano. Tebe bindamo sem. Tebe bindamo sem. Torej zdaj imamo. Ta je bindana vzgoraj. Ta je zbindana vzgoraj. Evo, če pobiram... Ajte me pobiram tam. Ta je zgoraj zbindana. Tale je zbindana. Tudi gor. Pa tudi tale bo. Ta mora pa biti dol obrnjen. Tako, evo ga. Mislim, da so vse zgoraj. Ja, vse so gor. Super. To je to, vzemamo pa dva. Tale bo to napajal. Tale bo pa napajal. Tale mana pool. Odlično. Super. To, kaj smo brali, moramo vreč noter. Wow, ful počasi, gre to. A ja, zaradi tega, ker je bilo to obrneno, spet sem. Ja, valjda. Ok, zdaj imamo cel kup, zdaj imamo 8 runov R. Super, radim pa tako samo eno. Pač, malo več si jih naredil. Overkill, ampak dobro. Pa to tih recimo rutu bi lahko tudi malo več naredili, he? 4, vsaj 4. 1, 2, 3, 4. Tako, tako. Pa rabim še light grey pa grey. Pa dajmo tudi narediti 2. Ok, 2 ali pa 3 hopper hoke. 1, 2, 3. Light grey pa na drugi strani, ne? 1, 2, 3. Ma. 1, 2, 3 sem rekel. Tote bi lahko sicer zaklenili, da če bi vse vzeli ven, ne bi dansko drover zgubo spomina, kateri item je imel v sebi noter shranjen. To bi lahko naredili. In pol, ko bi naslednjič, lahko bi celega spraznili, ampak naslednjič hopper hok, ko bi začel pobirati gor, bi dal v tisti isti drover nazaj item. Samo se mi nada. Čeprav lok se naredi, sem mislim, da ni taki problem. Je zato to? Je, super. Rabimo še pa samo, rekli smo, da bomo naredili koliko jih? 3, prej, 1, 2, 3. Tako. A ja, lol. A ja, to moram narediti. Pa še runov R, ne? Ja, ki pa je? Nijem, ker jih nisem dovolj vzel. Tako, tako. To je to. En resno rut pa lahko vržemo sem noter. Cool, mislim imamo vse, kar rabim. En chest ćemo rabo, sicer. Pa en mana pool. Kar diluted mana pool. Bom vzeli. Tako. Uži pol nazaj polni tote mana poole. Ko bojo prasni. Kak je zdaj situacija? En bogi skeleton. Dva boga skeletona. Nič torej. Ne mi reči, da sem dirt pozabil. O, gled, dobili smo bow s power 1. Super. Ja, pozabil si nekaj. Dirt. To. Ne. Ne bom. Iz inata ne bom, da sem na cenic spomnil, da bi pa lahko neka druga naredil. Da ne bi rabil iti sem po dirt. Tako. In sicer... Podremo. Pa imamo... Rot of Lens. Evo ga, vidite, tem je finta. Bellathorn. Ojoj, to pa ne vem, če pokriva celotnega. Ali pokriva celotnega? Ja, celotnega pokriva. Ok, super. Hopperhawk. Tudi pokriva celotnega. Da ljutet mana pool kar na vrh. Ker mobi se tudi tako mislim, da ne bomo mogli spavnat. Povežemo obe rožici. Sem. Tako vidim, da Bellathorn je povezan. Tiger's Eye tudi. Kar pomeni, da še poveča range. Hopperhawk pa tudi. Tako, še poveča. Čeprav ne, nočem tega. Samo malo. Trenutek. Tako. Tega bom povezal sem. Tako. Ker... Tako. Pa tega tudi sem. Potem bom pa podr. Pa bom postavil sem. Tako.
In Z2 nima ta... Ne, ne bomo tega imeli. Sorry. Kompliciram, vem da kompliciram. Res, ampak... Nočem tega imeti, tako. Zdaj ni povezan, ker še ima vedno dovolj range, zakaj bi... Dovolj veliki range, zakaj bi uporabljali mano, če ni treba. Delethorn pa more biti povezan, ker pa dejansko rabi mano za to, da pobija mobe. In to je zato.